novi politični vrh, New World Summit, je umetniško-politična organizacija, ki jo je ustanovil nizozemski umetnik Jonas Staal. In sicer njen namen je razvijati parlamente za nepriznane države in za politične skupine brez držav in za tiste, ki so se znašle na črni listi. Skratka, gre za obdobje tega intenzivnega boja proti terorizmu in zato je namen teh parlamentov ustvarjati začasne platforme v obliki pogovorov, v obliki teh svetovnih srečanj, na katerih imajo te skupine, politične nepriznane skupine, države, ki v glavnem formalno ne obstajajo, svojo vidnost, svoj glas in z drugimi sodelavci teh pogovorov razpravljajo o zgodovini brezdržavnega političnega gibanja, ki je izključen iz trenutnega političnega svetovnega reda. Ti pogovori so bili do zdaj realizirani v štirih mestih, na štirih mestih evropskih in pa eden v Evropi in eden v Indiji. V glavnem so te platforme, ta srečanja se dogajajo v okviru kulturnih, v okviru umetniških institucij, bodi si so to muzeji oziroma gledališče. V Indiji je bila to tudi je bil javni prostor in prvi je bil leta 2012 v Berlinu, sledilo je to srečanje v Leidenu. Kot sem že omenila, nerealizirano, v bistvu prepovedano srečanje v Kočiju v Indiji leta 2013 in to končno leta 2014 v Bruslu. Na teh srečanjih so imeli konkretno besedo, kot sem že prej omenjala, pač so sodelovala tudi gibanja, kot so baskovsko gibanje za neodvisnost, potem kurdsko žensko gibanje in pa narodno osvobodilno gibanje za državo Azawad. O tem bom povedala še malo kasneje. V glavnem v tem, če nekako ponovim, gre za pri teh projektih, to se pravi pri teh parlamentih, ki se dogajajo konkretno v pač teh določenih krajih, gre za redefinicijo demokracije v polju umetnosti. Zato ima seveda umetnost, ne samo umetniške institucije, pač pa tudi umetnost zelo pomembno in ključno vlogo. To lahko vidimo že po sami sceneriji teh oziroma vizualni organizaciji teh srečanj. To se da videti tudi na tej razstavi, ko so recimo srečanje v Berlinu, vsa ta srečanja so prikazana v smislu te zelo dobro pretehtane scenografije, skratka gre za neke posebej za to izdelane konstrukcije, ki imajo to simbolno obliko kroga, skratka, ki že s tem sugerirajo demokratičnost, enakopravnost glasov. Obenem so pa obkrožene z zastavami. In sicer gre za zastave prepovedanih oziroma tudi javno neprepoznanih teh političnih skupin, gibanj, aktivistov, o katerih sem prej govorila. In te zastave so razporejene, organizirane po barvi. Skratka, že v tem duhu brez državnosti se navezujejo tudi, gre pač za nek tak zelo neutralen ali pa estetski moment, kako te zastave organizirajo. Ne? Who should get self-determination and
internal determination. There isn't a body that you can go to and raise your voice. Zanimivo, recimo, en tak zanimiv, zanimiva informacija, kako se je nekako tudi cenzura prilagodila tej estetiki, je bilo v Indiji, ko se je, to srečanje dogajalo v javnem, v nekem javnem paviljonu. Oblasti so ga prepovedale z argumentacijo, da podpirajo teroristične skupine, po noči pa so tudi prebarvali zastave tistih skupin, ki so se jim zdeli še posebej nevarna, recimo za kontekst Indije. Ne? In recimo zanimivo je bilo to, da je tudi cenzura, delavci, ki jih je poslala policija, prebarvali tudi te zastave, prebarvali v nekem homogenem, v barvi, tisti barvi, ki je na tisti strani prevladovala, samo da je bila pač, da so zakrili pravo zastavo. No, umetnost je pa pomembna, oziroma umetniki so pa tukaj tudi zelo posebej poudarjeni in pomembni tudi v tem vsebinskem delu. To se pravi ne samo kot dizajnerji ali pa recimo kot oblikovalci teh srečanj, gre predvsem za intervencije, gre za ozaveščanja ljudi, ki, to se pravi umetniki, ki delajo z roko v roki z aktivisti. To tudi se da videti, recimo zato je tudi na razstavi poseben prostor namenjen tej brez, to se pravi nepriznani državi, Azawad. Gre za državo na jugu Malija, ki v bistvu obsega 80% vsega ozemlja, v glavnem je to puščava. V tej državi živijo nomadi, to je regij, ki so seveda mobilni, ne? To se pravi, da umetniki pri tem prispevajo v smislu ozaveščanja o nacionalni pripadnosti oziroma pri tej borbi za državo s tem, da na prostore, ki so bili prej namenjeni nečemu drugemu oziroma objekte, prebarvajo za nacionalno zastavo. Druga vloga umetnikov, ki je tudi tukaj še posebej predstavljena, je pa recimo v okviru, mislim, da je to gibanje oziroma skupina angažiranih umetnikov Filipinov, ki sodeluje vsako leto na Filipinih pri demonstracijah proti režimu oziroma proti trenutnemu vladarju. Ne? In tukaj gre za tradicijo, ki izvira že 60-ih let in ki se je malo prekinila za časa Marcosove diktature v poznih 70-ih, ampak gre za izdelavo lutk, to se pravi podob teh skorumpiranih politikov, ki jih potem ljudje ob demonstracijah nosijo po cestah in protestirajo in na koncu te lutke zažgejo. Ta novi svetovni vrh je poleg seveda te vključevanja vseh teh akterjev, poleg iniciiranja tega gibanja, je ustanovil tudi akademijo, to se pravi neko izobraževalno inštitucijo v prostoru, ta je predstavljena v tem prostoru, v katerem trenutno stojim.
Gre predvsem tudi za to, da se dokumentirajo vse te diskusije, ki so potekale na teh štirih prostorih v obliki teh riderjev, to se pravi teh malih knjižic, v katerih so pač potem ponatisnjeni te prispevki ljudi, ki so sodelovali na teh srečanjih. Ne, to so lahko akademiki, umetniki, politiki, potem tudi recimo pravniki. Gre včasih tudi za neko rekonstrukcijo recimo že nekih določenih procesov. Ta akademija je nekako funkcionira v okviru Basis for Aktuelle Kunst iz Utrehta, to se pravi za okviru organizacije za sodobno umetnost, ki vključuje pač namen je to, da spet povezuje ne samo umetnike in aktiviste, ampak seveda tudi študente in druge izobraževalne inštitucije.